Pozdravljene, novinarke tam zunaj. Ne bodite nespametne in ne poskušajte razkrivati norih islamističnih družb, ker se lahko znajdete v takšni situaciji. Le nekaj ur po zmagi muslimanske bratovščine na predsedniških volitvah v Egiptu snemamo slavje množic na mostu blizu trga Tahrir. Nismo vedeli, da bo le nekaj metrov stran mlad britanski novinar kmalu brutalno napaden. Mlada ženska je želela povedati svojo zgodbo. Bila sem v nekem čudnem, odmaknjenem stanju duha in ves čas sem ponavljala: prosim Bog, prosim naj se ustavi. Prosim Bog, prosim naj se ustavi. Dober dan, ura je 4. Sem Natasha Smith. Natasha Smith je študentka novinarstva v Veliki Britaniji. Dokumentarec o pravicah žensk v Egiptu naj bi bil njen zaključni projekt na fakulteti in prva mednarodna naloga. Moram reči, da je dejstvo, da so bile fakultete dovolj neumne, da so dovolile mladi, svetlolasi, lepi ženski, beli ženski, da gre tja. Še posebej, da gre v islamistično družbo, kot je ta, zaradi zabave in užitkov, je popolnoma neumno. Dekleta, nevarno je kot ženska znajti se na teh krajih, tudi če si novinarka. Zakaj to pravim? No, ker obstaja ta čudna teorija zarote, ki misli, da so novinarji nekako zaščiteni na takšnih krajih. In v teoriji bi to moralo držati, če zagovarjaš kakršnekoli zahodne vrednote, ki razumejo, da obstaja neka diplomacija in zaščita za nekoga, ki samo poskuša razkriti zgodbo. Vendar, če si del družbe, ki sploh ne zagovarja tega mnenja, ugani, kaj? Novinarjev ne bodo obravnavali. V redu, posebej ne takih, še posebej, če prihajajo iz kulture, ki verjame, da je posilstvo njihova dobesedna pravica. Spustil se je v pekel. Snemala je na trgu s prijateljema novinarjema Callumom Hattonom in Casperjem Wootom, vendar jih je množica ločila. Moški so mi začeli trgati oblačila. In najprej je bilo to moje krilo, ki je tako izginilo. Mislim, podobnosti med tem in tem, kar se je zgodilo Lari, o čemer smo veliko govorili, kot pri Lari Logan, to je ista zgodba. To je popolnoma ista vrsta zgodbe, ker to je tisto, kar počnejo. Celo začutila sem, da so mi slekli spodnje perila. Nato so šli še moji čevlji. In potem so mi oblačila na zgornjem delu telesa preprosto strgali s telesa. In to je bilo precej boleče. CNN-ova strešna kamera je ujela trenutek, ko se je reševalno vozilo poskušalo prebiti skozi množico, da bi ji pomagalo. Do tega trenutka so jo spolno napadali deseci moških. Končno, potem, kar se ji je moralo zdeti kot večnost, so jo rešili in odpeljali v sorazmerno varnost tega medicinskega šotora. Njen prijatelj Callum misli, da če ji osebje tam ne bi pomagalo, morda ne bi preživela svoje grozljive preizkušnje. Ja, verjetno ima srečo, da je živa. Mimogrede, dobrodošli v oddaji Pushback. Sem Meira K., vaša gostiteljica. Upiramo se, ker nam je dovolj. Torej, če je tudi vam dovolj, se naročite in ocenite ta video. Ampak resno, norost teh zgodb, da te ženske hodijo tja kot novinarke, da bi poskušale razkrivati pomembne zgodbe, nekatera dela je bolje prepustiti moškim v nevarnih družbah. Ne zato, ker mislim, da novinarke nimajo sposobnosti poročati o zgodbi, ampak zaradi tega, kako ti moški ravnajo ženskami. Noro je misliti, da lahko vstopiš in te bodo nekako zaščitile zahodne vrednote, ko pa se ti ljudje teh vrednot sploh ne držijo. Mimogrede, želim si, da bi lahko rekla, da je to edina zgodba. Vedno znova in znova se pojavljajo nove in nove zgodbe o takšnem vedenju. Mimogrede, to je izpred 13 let. To pomeni, da se to nenehno dogaja. Ženske niso varne v islamističnih okoljih. Če želite razumeti, kako nevarno je za ženske v islamističnih okoljih, si samo oglejte Evropo. Bilo je več trenutkov, ko sem mislil, da bo umrla. In mislim, da je dejstvo, da smo vsi še živi, še posebej Nataša, res posledica tega, da je bilo toliko ljudi pripravljenih pomagati. In ki so tvegali svoja življenja ter se izpostavili neposredni nevarnosti, da bi jo rešili iz tiste situacije. V šotoru ji je moški pomagal preobleči se v burko, ki jo je popolnoma zakrivala in jo odpeljal stran od množice. In morala sem se pretvarjati, da sem njegova žena, ter hoditi po ulicah. On pa mi je ves čas govoril: ne jokaj, ne jokaj, če boš jokala, bodo ljudje vedeli.
Na koncu je prispela v to bolnišnico, kjer so njo in Kaluma pričakali uslužbenci britanskega veleposlaništva, ki so skupaj z zdravniki potrdili njuno zgodbo za CNN. Vse to razburjanje je zato, ker sem Britanka, sem mlada in sem dekle. Ampak to se nenehno dogaja ženskam drugje in o tem ne slišimo. Ne slišimo zgodb egiptovskih žensk ali afriških žensk ali žensk po vsem svetu, ki pogosto doživljajo takšne napade in še hujše napade. In zanje ne bo nikoli dosežena pravica. Samo povedati želim, da je ne krivim posebej in ne mislim, da je neumna in si je zato zaslužila to, kar se je zgodilo, čeprav se morda tako sliši naslov tega videa. Mislim, da sploh ne gre za to. Mislim, da dejstvo, da nekateri širijo ideologijo, da so zahodna stališča povsod popolnoma normalizirana in sprejeta, vodi do tega, da so ljudje napadeni na tak način, vodi do takšnih zgodb. Ker je bila ta punca naivna in ima prav. Ta zgodba se dogaja ženskam povsod. Vendar to ne pomeni, da bi ji morali dovoliti, da gre v takšno okolje zaščitena kot novinarka. Ali je bilo od nje neumno, potem ko je bila zgodba Lare Logan objavljena, če je vedela, da so tudi druge ženske doživele grozna dejanja spolnega nasilja? Da, bilo je neumno odločiti se iti v takšno okolje, vendar je hkrati ne obsojam. Obsojam družbo, ki je vsilila prepričanje, da so zahodne ideologije res prevladujoče ideologije. Pa niso. Na takšnih krajih ženske niso varne. In to bi moralo biti dejstvo, ki ga vsi razumejo. Grozljivo mi je, skozi kaj je šla ta ženska. Dobesedno grozljivo. Odvratno je. Ampak to je ista zgodba, ki sem jo zdaj slišala znova in znova in znova. In dejstvo, da to še vedno ni splošno znano, mi je neverjetno. Koga branite? Koga ščitite? Te moške, ki z veseljem hodijo ven in posiljujejo mlada dekleta, so to moški, ki jih branite? Zakaj ne postavite svojih žensk na prvo mesto med stvarmi, ki bi jih morali zaščititi? Ker vas je strah, da boste zveneli rasistično? Ker vas je strah, da se to morda ne ujema popolnoma z ideologijami, ki jih vsiljujete ljudem? Zaradi tega bi vas moralo biti sram. Je zdaj spet v Združenem kraljestvu, njen dokumentarec je na čakanju, vendar kljubovalno vztraja, da se bo vrnila v Kairo, da dokonča svoje delo, kljub grozljivi izkušnji, ki jo je doživela v rokah množice. Vidiš, meni se to zdi neumno. Mislim, da nihče ne bi smel iti tja in početi takih stvari. In še enkrat, moje sočutje gre vsakomur, ki je bil zlorabljen. Resnično vsakomur. Ampak kako in zakaj te zgodbe niso bolj izpostavljene, da bi ljudje razumeli, da moraš biti previden? Moraš biti pameten glede tega, kam greš. In tukaj imamo še en video. Samo vzklikajo smrt Ameriki, ampak hkrati se zdijo prijazni. To je popolnoma nenavadno. Skoraj povsod, kamor gremo, se zdi, da se talibani želijo pogovarjati. Toda gostoljubnost ima svoje meje in moja prisotnost kmalu povzroči napetost. Pravkar so mi rekli, naj stopim na stran, ker sem ženska. Vidite lahko, da so ta lepotni salon in številni drugi dejansko prebarvali slike nezakritih žensk na svojih izložbah. Poveljnik talibanov Asad Masud Histani pravi, da bodo islamska pravila uvedena postopoma. Kako boste zaščitili ženske? Ker se veliko žensk boji, da jim ne bo dovoljeno hoditi v šolo, da jim ne bo dovoljeno delati. Ženske lahko nadaljujejo svoje življenje kot doslej in jim ne bomo ničesar rekli. Lahko hodijo v šolo, lahko nadaljujejo svoje izobraževanje, ampak z islamskim hidžabom. Tako, kot ga nosim jaz. Ne tako kot ti, ampak da pokrijejo tudi svoj obraz. Pokrijejo obraz, torej misliš ličila. Nehab, zakaj morajo pokrivati svoj obraz? Ker je tako v naši veri, islamu. Je pa res v islamu, da moraš nositi nikab? Seveda, to je v islamu. Ona ima srečo, da je v redu. Včasih se bodo pred kamero pretvarjali, da so na določen način, ampak ko enkrat pritisneš na prave gumbe, razkriješ, v kaj v resnici verjamejo ti nori, radikalni ideologi. Oni so nori in mislijo, da mora biti ženska dobesedno tako pokrita. In če ni tako pokrita, lahko z njo narediš, kar hočeš. Tudi če je tako pokrita, lahko narediš, kar hočeš, ker je lastnina. To je lastnina. Dejstvo, da je ta ženska šla razkrivati zgodbo in se pokrila, ker je mislila, da so nori, mislim, da je to izprijeno. Pošljite moške v taka okolja. Nikoli ne ogrožajte žensk na tak način. Tega preprosto ne razumem. Tako preprosto je. Poslušajte, kaj govorijo.
On se pretvarja, da so ženske v Afganistanu obravnavane enako. Preverite, fantje, to ni res. Vseeno, naše misli so pri vsaki ženski, ki je doživela kakršnokoli zlorabo strani kogarkoli, naj bo to ženska, moški, islamist ali migrant. Vsaka ženska, ki je doživela spolno zlorabo, vsak moški, ki je doživel spolno zlorabo, je grozno. Ampak dejstvo, da naša družba misli, da je v redu to prikrivati ali pa v imenu novinarjev pošiljati ženske, da bi dobili zanimivo zgodbo in potem obstaja takšen konec, je zame popolnoma, povsem in popolnoma ogabno. Hvala za vašo pozornost glede te zadeve.